Oj, prijatelji, tle si javljam iz Sloveraja. Ja, tole knjigo sem zdaj dobil v roke. Mir vsem bitjem, vegetarijanska juhica za kokošjo dušo. Judy Carman. Po venecku. In odprem, nekaj odprem. In odprem na strani. Tretje poglavje, Božja volja. Ljubezen do vseh biti. Elegantna preprostost Božje volje. Božja volja v štirih besedah. Bodite ljubezen z mano v treh besedah. Ljubite drug drugega v dveh besedah. Ljubite vse v eno besedo. Ljubite. Preprosto. Ljubite. No, ampak to ni glavna tema. Glavna tema je, da je zdaj v teh težkih korona časih so ljudje na psihoterapevtskih preizkušnjah. In ena od oblik sproščanja in poglabljanja v samega sebe je meditacija. In indijska znana meditacija je na om, in tu gre za valovanje, vibriranje energije, ki zdravi notranje organe, dušo, duha in telo. No, imamo pa zelo, zelo velik uradno priznanih Žižek terapevtov v Sloveniji. Da vam objasnim, Žižek terapevti so vsi, ki meditirajo na žž, in tle potem lahko dodaš tudi i, e, e, a, u. To pa zgleda pa tako. No, in to je zelo dobra terapija, in temu se reče tudi čebelja terapija ali api terapija. Api je pač še zaradi vonjav eteričnih olj, čebeljega voska, maternega mlečka, propolis, med in tako naprej. Ampak meditirajte na žž in se boste raztresali. Če boste v stresu, potem ne boste več v stresu. Hvala vsem čebelcem, ker imamo uradno največ čebel na svetu, na prebivalca. Smo tudi svetovni prvaki v Žižek terapiji. Oziroma Žižek meditaciji. Največ Žižek meditatorjev imamo v Sloveniji. Tako da le skrbite za čebelce. Žižek.